Tisoče let so jate umirjeno migrirale proti jugu. Vse dokler ni prišel on. Dajem ti zadnjo možnost, da odrasteš. Dokaži pripadnost. Vodil boš mladiče. Ej, Ben! Mladičev pa že ne. Otroči so. To je Ben. Pozor, divje gost! On vznemirja. To je družini prijazen okolje. In ti nis družini prijazen. Ja? In v čem je problemček? A moramo res migrirati v V formaciji? Ti. Kar za mana! A za prihodnjo pomlad ima usoda... A so to tvoji mladiči? Ja, Larry. ...drugačne načrte. Ločila sva se od jate. Nam lahko pomagaš ali ne? Nagibam se bolj k ne. No, dejta, pohitita. In... Hitreje! Če ne pohiti... Mami! A lahko stopne ramo? Niti slučajno. In če oni ne popustijo... Sploh nimaš pojma, kaj delaš, a ne? ...bodo vsi oskubljeni. Auč! Se men meša, ali je tvoj brat neuničljiv? Gubite! Poslušaj, mladič. Ja že nisem mladič. Če te že zanima, sem stara 16 dni. 16 dni stara? Kakšen neumen odgo... Neugoden. Nočem še umret. Račka, Račka, Gos. Ne, v kinu aprila.